Prava reč. Če sesti ne bi maral vanjo. Pa si ni ga lep. Kdo je še kdaj videl takšnega sinjega galeba? Škatla, ne pa galeb. Za noben denar se ne bi vozil z njim. Ampak barko pa le ima. Zdaj si bo mislil, da je najmanj admiral. Še pogledati nas ne bo več hotel. Potem ga bomo pošteno pretepli. Najlepši je pa galeb, kadar je sinje barve. Poglejte, tam je ženta. Poglej, Jure, tam je pa eden rdeč. Kje? Rdeč galeb, rdeč galeb. Rdeč galeb, rdeč galeb. Očetova skrinja. Se bi ti pomagal, pa kaj boš z menoj, starce? Bonže, bonže, če ne tako, pa drugače. Le kako, sam. Kaj pa ti? Pomagala ti bom, poskusiva oba. No, pa poskusiva. Premajhen. Da bi šel na morje in postal gusar. Pravi, da nimaš velike ladje in ne moreš biti gusar. Potem bi pozabil na nas. Vseeno, najprej bom majhen gusar, potem velik. Imel bom veliko ladjo s tremi jambori. Prinesel ti bom veliko skrinjo cekinov. Gusarjev ni več in cekinov ne bo. Jaz bom ostala uboga deklica, ti pa ribič. Sinjega galeba pa lej mava. Najbolje bo, da barko prodava, bo fant imel vsaj za čevlje in obleko. Čila tam na stezi, ko smo šli iz šole. Vsi smo kričali in se razbežali na vse strani. Ivo pa ti je rano izžgal, te obvezal in rešil. Jure, tebi je pa šel po nož, ki ti je padel v špiljo. Nihče drug si ni upal. In ti, Franjo? Joj, domov moram, gotovo me že iščejo. Pa res, domov bo treba. Kako se naenkrat se mudi, kot če nikoli, in to prav danes. Čuje, bo podala stric Justi. Zakaj ste me pa potem učili vseh tistih reči iz vaših knjig? Da bi kaj znal. Zakaj? Za koga? No, zase. Neumen si kot želva. Kaj misliš, da je vseh dni konec, če ne moreš obdržati te stare piškave barke? Vseh ne. Ampak dosti koristni dni bi pa lahko preživel na njej. Boš pa nekakaj drugi ladji, pa malo kasneje. Ne danes, ampak jutri. Se vidiš, da ni mogoče. In če ne gre, pameten mož uvidi in spozna, da ne gre in se ravna potem. Se imate prav, stričist. Ampak žalosten sem pa le lahko zaradi tega, ne? To pa ne bodi, če ne moreš drugače. Torej slovo, sinji galeb.
napačna, samo čistiti jo boš moral. Bi pa je ne morem spraviti na suho. Pa poskusimo vsi štirje! Počakajte. Kar zdravo, fanta. Zdaj pa dejmo. Horuk. Drži ta malo. Očeta za smolo. Jutri boš lahko vso barko pošteno zamašil. Jaz bom pa prinesel kladivo od leto in žago. Pa vijake boš rabil, vijake. Mislim, da jih imamo pri nas nekaj odveč. Mi imamo pa odveč malo sidro. Nihče ga ne potrebuje, odkar ima oče večjega. Saj bo pravi za galeba. Kaj misliš, Ivo? Seveda bo. Ampak kako vam bom se to povrnil? Za barvo bo najtežje. Draga je. Za tisto modro pasico jo bom že našel doma, ampak za celo barko. Pričut, kaj ko galeba le ne bi... Ne vem, Ivo, ne vem. Ja, mogoče, poskusi, vse isto mislivo. Fatje! A znate molčat? Kaj pa misli, se smo fantje? Lahko mi obraz pljuneš. Naj si pri priči utopim. Naj se v zemlje vderem. Naj me kača piči. Molčal bom. Mihaj je se vse povedal. Kaj pa jaz? Na kaj naj pa jaz prisežem? Tudi tebi zaupam, Leva. Stigli ste mi roko, da boste molčali kot grob. Smo. Bomo. Sam sem na svetu. Tam se mi ruši dom. Tule ležim v sini galeb. Kaj bom z njim? Se niti jadra ne morem sam razpet. Mreže ne bi sam izvlekel. Na pravo morje ne bi mogel sam. Zato sva rekla stricem Justom, da bo galeba prodala. To, da zdaj ste tu vi. Tovariši moji, bodimo posadka sinjega galeba. Naj bo ta galeb las nas vseh. Vsi ga bomo čuvali, vsi oskrbovali in vsi skupaj jadrali na njem. Ne bomo se več potepali, podili in igrali. To je za otroke. Mi bomo razpeli jadro, vrgli mrežo in lovili. Mileva bo nosila ribe na trg, hranili bomo denar in ko bomo večji, ga bomo že imeli toliko, da si kupimo večjo ladjo in ulovimo še več. 6 nas je. Lepa posadka za sinjega galeba. Ste za to? Smo! Misel je lepa. Ja, lepa. To sem že takrat vedel. Mogoče bo Ivo. Vsaka ladja ima svojega poveljnika. Živo kapitan Ivo! Živo! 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 Kapitan Ivo, tu je tvoja posadka. Živo kapitan Ivo! Živo naš kapitan! Že gotovi. Z barko že. S čim boš pa lovil? V klobuk? Z mrežo. Z veliko novo mrežo. Z novo mrežo? Jo boste sami spletli? No ja, v enem letu boste že gotovi. Kupili jo bomo. Gleno, na to pa nisem pomislil. Plačali jo boste pa z luknjami svojih hlač, ne? V kamnolomu potrebujejo delavce. Sem že govoril z delovodjo. A v kamnolomu? Da, ribiči zdaj lovijo. Kamnolom ima pa nujno naročilo.
Naj pa začnemo. Resno mislite? Seveda, zakaj pa ne? Kamnolom ni šala. To ni isto, kot da bi metil kamenje v vodo. Tam je kamen trd in oster in trikrat teži. Daj, no. Da je kamen tam teži. A da je v kamnolomu kamen teži? Zmetati. Prišel sem, kako ste rekli. No, prav, naročili imam, da sam ne vem, kje ne vzamem ljudi. Pa ravno zdaj, ko ribiči lovijo po dnevi. In to so moji prijatelji. Kar naprej. Srečo imate, po 2 dinarja na uro. Imam po 2, delavcem pa po 5 dinarja na uro. Kaj pa hočemo? Moramo vzeti, kolikor da. No, kaj pa vi dva? Nič. No, potem pa ti hoji na delo. Do noče pa lahko gre. Jure, kde si pa bil? Kamnolomu. Večerja!
Иво! Иво! Kaj nisi slišala? Sem, pa se mislila, da bi me spet radi za nos potegnili. Ti si pa tudi gluha, da veš. Ženska mi je pa res križ. A za vodo nosica pa dobra? Hej, umaknite se vendar! Poglejte! Jaz ne grem nazaj, saj nisem nor. Ta lahko stoji še 100 let. A, lahko. Lahko pa se zavali navzdol vsak hip, prav nas. Jaz ne grem delat. Nihče ne bo šel. Treba jo bo razstreliti. No ja, jo bomo pa razstrelili. Ja? Kdo bo šel tega on? Ko se mu lahko na glavo zavali. Jaz že ne. Jaz tudi ne. Kaj pa mislite, bomo kar sedeli pa čakali? Kdo bo pa delal? Leta skala. Jaz grem gor. Ivo, ne. Ali ste moži, ali ste babe? Ali bomo zaradi tega kamna zdaj? Kaj si rekel? Rekel sem, da grem jaz gor, če hočete. Dal ti bom dinamit, potisneš ga v razpoko pod skalo, prižgeš vrvico in zbežiš stran. To je vse. Pa še nagrado dobiš. Koliko? O, zadosti, brez skrbi, zadosti. Dvomesečni zaslužek? Kaj? Moj dvomesečni zaslužek. Kakor da bi delal vsak dan 10 ur. Se ti meša. Veš, koliko denarja je to? Kar lepo pozabi. Kakor hočete, pa ne grem. Izsiljuješ, kaj? Ne, delo je tvegano in zahteva svoje plačilo. Fant je še skromen. Jaz ne grem za 3x toliko. Njemu res lahko uspe, lahek je. Če pa kdo od nas stopi skali, se bo lahko še spodmaknila. Jaz že ne grem, še za več ne. Slišite? Pravijo, da je še premalo. Oni lahko pravijo, jaz pa ne dam. Kako hočete. Bomo pa stali tu in čakali, da se skala sama zvali dol. Naslednji hip ali pa čez 100 let. Kdo to pravi? Prej li ste rekli. Vi sami. Dvomesečni zaslužek. Tu imaš naboje. Skala se drži samo še v korenu. Zatakni naboje v razpoko prav pri tleh. Pa prižgi. Potem pa stran. Si razumel? Fant si upa. Ali veste, koliko denarja je to? Koliko prej bo zaplavil na sinji galeb? Thank you.
Nivo! Živela! To je res dober ta vaš kapitan. Nivo! Pridi dol! Živela! Ivo! Ivo! Ivo, glasi se! Pomagamo mu, hitro! Je že dobro. Samo pritisk me je vrgal na tla. Nič ne hudega! Vzemi, zaslužil si. Pa srečno, kapitan.